Jure! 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 Iz Ljubljanskega studija 136, to so Vesti na Vesti. Stopnja inflacije se v Sloveniji nikakor noče znižati sama od sebe. To očitno vedno bolj skrbi tudi vladno koalicijo. Vodja poslanske skupine SDS Jože Tanko je tako podprl pobudo gospodarske zbornice Slovenije, naj se v boju zoper inflacijo organizirajo vsi trije partnerji – vlada, delodajalci in sindikati. Za prepotentno inflacijo priporočamo Brom. Deluje. Vprašajte vojsko. Potrebno je zadeve umiriti, potrebno je tudi trezno presoditi, kateri ukrepi so smiselni, kateri so racionalni in kateri od teh ukrepov lahko vsak izmed partnerjev, ki ga inflacija zadeva, tudi lahko da svoje predloge in pa tudi rešitve, da bi se ta zadeva nekako umirila. Razgovoril se je tudi o posledicah morebitnega zvišanja plač, ki ga zahtevajo sindikati. Lahko bi se prišlo tudi do odpuščanj, morda v nekaj 10.000 del, bi nekaj 10.000 delavcev izgubilo zaposlitev. A jih lahko domov nesem? Ne. Prazec. Odgovarjal pa je tudi na očitke o privatizaciji nove kreditne banke Maribor, zaradi katere poslanec SNS Sašo Peče zahteva odstop ministra za finance Andreja Bajuka. Opozicijske stranke pa razmišljajo o interpelaciji proti celotni vladi. Tanko je takole odgovoril na vprašanje o tujih, dobro poučenih investitorjih. No, pogledaj, jaz težko presojam. Stvari, ki ste jih vprašali, ta postopek prodaje oziroma umika države iz Nove kreditne banke Maribor, parlamentarna politika ni bila v nobenem primeru vpletena. Dolžni smo, da spremamo te postopke, tudi spremamo informacije, ki prihajajo. Jaz upam, da ni šlo za kakšne zlonamerne ali pa škodljive odločitve. Vlada je prejšnji teden določila besedilo predloga novele zakona o sodiščih, ki naj bi pospešil sodne postopke. V LDS-u so prepričani, da so predlagane spremembe zakona nesprejemljive in da ogrožajo neodvisnost sodstva. Menijo namreč, da minister za pravosodje ne sme presojati usposobljenosti in politične primernosti kandidatov za predsednike sodišč. Predsednica LDS-a Katarina Kresal je prepričana, da bi moral pravosodni minister Lovro Šturm odstopiti. Ugotavljamo, da ministrov namen očitno ni skrb za probleme državljanov ali skrb za sodne zaostanke, temveč predvsem za to, kako bo politično izvajal svoj pritisk na delo sodnikov. Ali je zdaj zrel za interpelacijo ali ne, je stvar daljše razprave, vse to, kar pa zdaj dela. In se strinjam z gospodom Zalarjem, da to je eden gotovo izmed najhujših posegov v pravosodje, ki se ga verjetno ljudje niti ne zavedajo, kako pomemben poseg v pravosodje bo, če bo to sprejeto, kaže na to, da smo dolžni zelo tehtnega premisleka, kakšna naj bo usoda gospoda Šturma. Minister Šturm je očitke o poseganju v sodno vejo oblasti zavrnil in zatrdil, da so predlagane spremembe prišle iz samih sodnih vrst. V LDS-u pa kljub temu predlagajo drugačen način imenovanj. Da predsednike sodišč imenuje sodni svet, pri čemer seveda predhodno pridobi mnenje ministra. Ob tem bi želeli poudariti, da je tako ureditev zagovarjal oziroma predlagal tudi sodni svet sam in tudi vrhovno sodišče pred nekaj leti in kar je še najbolj nenavadno, za tako ureditev se je zauzemal tudi sam minister Šturm v času, ko je bil še član ustavnega sodišča. You can brush my hair and wash me every day. I'm so plastic, but fantastic. Niti predstavljaš si ne, kaj vse lahko storim s citroenom.
Po pritožbah Dušana Krajnika, Lista za napredek in tradicijo, zaradi nepravilnosti na škofjeloških voliščih na lanskih občinskih volitvah, je upravno sodišče občinski volilni komisiji naložilo razpis ponovnih volitev na Godešiču, v Gostečah in Lenartu. Na njih je spet zmagal Igor Draksler iz Slovenske ljudske stranke. Takole so zmago praznovali na sedežu SLS v Škofji Loki skupaj z novo izvoljenim predsednikom državnega sveta Blažem Kavčičem iz LDS-a. Danes je bilo že zelo v zraku, da se bojo omare odpirale. Ja. Gospod Krajnik nam povedal, da zdaj bomo pa omare odpirali na občini in bo začel... Ja, pa kako vam pa je spadalo? Nimamo meni okusnjaka možda. Pa leto meni tako omaro, ker na veliste se znotraj zadeve zadnjega. Ampak jaz ti predlagam, da vsem kolega Krajnika povabiš, da pregleda omare. Ja, pri meni lahko najde ložke razglede, vse od prve do zadnje. Tudi ta nova je izložena zdrav, ki probujem. Čak, samo, ki se kaj v roki lahko naučiš. Ja, zdaj grem jaz dol, ki ima javljanje v RTV Slovenija. V zadnjem letu je v Kopru zrasla nova hala podjetja ProAuto, v kateri opremljajo reševalna, blindirana, intervencijska in ostala posebna vozila. Edi Zonta nam je predstavil strukturo njihovega poslovanja. 60% je reševalnih vozil, ne? 20% je vozil za policijo, ne? Ostalo je pa kar pride, ne? Se pravi od komercialnih vozil in vozila za posebne namene. Ne? Edi nam je razkazal nove pridobitve mladega podjetja, ki se je širilo tudi zaradi predsedovanja Slovenije Evropski uniji. To se je poznalo mesece nazaj, ne, oziroma leto nazaj, ne, ta zadeva se že zaključuje, ne, tako da, mislim, da na naše delo trenutno to ne vpliva. Ne. So pa neka druga tržišča na področju bivše Jugoslavije, kjer se pač zadeve slabšajo in v ta namen so tudi ta vozila, nekatera od teh vozil dela. Ne. Ej, a imamo športni šah? Ne! Nimamo športa in šaha. Ne. Ja pa, bomo imeli šport in šah? Ne. Ma dej jebi se. V Kopru so se srečali atleti. Najhitrejši tekač je bil mariborski atlet Sebastian Jagarinec. Pri nežnejšem spolu pa je zmaga pripadla domžalčanki Ajdi Sitar. Sebastian nam je povedal, da si želi drugo leto nastopiti v Pekingu. Jaz tudi. Na 400 metrov. Ja, norma je pa. Še 80 stotink manjka. 45, 95 je norma. No, tako, se pravi danes v Kopru, da. Drugo leto, Peking. Peking, ja. A sem ta stavek vam sodelovalo, pa je tudi veliko mladih. A si videl, ko se je Citroen čez kader pelil? Hop! Tako, ja, doven. Doven, do roba, norter. Te dol. No? Ma, ful dobro, vsi so bili dobri, vse punce so postavile osebne rekorde. Res dobro. Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kultura. V Kudu France Preširen so predstavili ploščo 5. Kant Festa. Nastopili so vsi avtori, ki so se letos odzvali razpisu in uspeli priti skozi sito žirije. Nastopili so Tomi Lorber, Tina Knafeld, Tadej Vesenjak, Jacques Stuhlač Duo, veš, že Jacques Stuhlač je naš fan, Saj Tamica ter Toksik, ki je zapel pesem posvečeno božičnemu času. Nam še ne videl od hekerjev. Dej pokaž. A je spet kako pizdarijo naredil? Ja, s prompterjem se igra. Zdaj prijo spet tisti lepi časi, ko se vse šajna, ne. Spet bo božič, ne? Evo. Ulica je prašene s lučkami, božična jezka se svetli. Ljudje pa skače v ulicah, kjerajo si zložite. O tem, da je na povabilo Diners Club Slovenija Ljubljano obiskal ameriški igralec in novopečeni režiser Ben Affleck, se govori že skoraj ves teden. Z nekajdnevno zamudo sporočamo, da je Affleck v Sloveniji dobil tudi nov par čevljev. Še vreme.
Iz ljubljanskega studija 136 to so bile Vesti na Vesti. Ostanite še naprej z nami.